poznavanje višjega jaza. Tesnoba, strah, skrb postopoma presahnejo. Um upa se izostri in postane maksimalno dovzetni za vsakršna zavestna programiranja. V največjem obsegu je stvar užitka, ki prinaša radost in opojnost. Na milijone možganskih celic nosi v sebi tako rekoč brez števila električnih nabojev. Torej, čisti megot. Vse ostalo je poljubno, svobodno. Vsak sam z mukotrpnim delom na sebi. Če je temu tako, postanejo heroji, sposobni so nad človeških podvigov. Žal pa danes le malo kdo verjame, da ima lahko trpljenje smisel. Eni umrejo, drugi ostanejo. Po vseh pa padajo iste krog. Pas, puško i bajonet.
Hagar se pojawi? Є. Цицер паспорт ні.